Letošnja likovna kolonija Novomeški likovni dnevi, deveta po vrsti, je vnovič obrodila sadove. Razstavo sedmih slovenskih umetnikov so odprli v Novomeškem Jakčevem domu. Idejni oče projekta je Janko Orač, ki je v slabem desetletju v dolenjski prestolnici gostil mnoge priznane domače in tuje avtorje. Osnovno poslanstvo je to, da se v Novo mesto odvijajo ti likovni dnevi kot ustvarjalna delavnica. Tudi vsi novomeščani so povabljeni, da si pridejo ogledati, takrat ko ustvarjalci ustvarjajo, da navežejo kontakt z njimi. Tudi za ustvarjalce je pomembno, da spoznajo koga z Novega mesta, torej da vidijo, da začutijo, kako Novo mesto živi, kakšen je ta pretok teh misli. Seveda, krati pa se s tem ustvarja en likovni fond, namreč vsak udeleženec podari novomeškim likovnim dnevom eno svoje delo, ki je uvrščeno v stalno likovno zbirko Novomeški likovni dnevi. Kolonija je tokratne ustvarjalce v Novem mestu gostila prejšnji mesec. Praktično tako kot vsako leto potekajo novomeški likovni dnevi, v začetku maja se 5 dni ustvarjalci zadržujemo v tem prostoru, v sami galeriji, ker dela nastajajo, potem imamo nekako dober mesec dni časa za pripravo kataloga, jasna kot van, kustu se ne je pripravila strokovno besedilo, predstavitev avtorja, da se katalog natisne, da se vse to opravi, nekako danes pa je razstava pravzaprav pred nami postavljena in jo bomo praktično tudi prvič videli, kaj letošnji deveti novomeški likovni dnevi ponujajo. Orač je letos prvič nastopil tudi kot soavtor razstave, doslej je namreč vedno le nadzoroval potek likovne kolonije. Letos je pač prišlo do te spremembe, ko sem že povedal, da sem sam kot udeleženec vskočil, ker je prišla pač ena odpoved praktično na začetku zaradi bolezni. Tako da je težko zdaj ocenjujem po tej plati, ker sem sam kot avtor sodeloval, vendar če se postavim v vlogo organizatorja, so vsekakor uspešni. Razstava v celoti je postavljena morda še obsežnejše kot katero izmed prejšnjih let, torej v vseh treh galerijskih prostorih in smo nekako tudi poskušali postavitev narediti tako, da je nekako pripravljena na sam galerijski prostor. Številne umetnike pri svojem ustvarjanju navduši tudi kraj, kjer prebivajo med delom. Nekateri ustvarjalci so tudi vsebinsko, tematsko se odločali v povezavi z Novim mestom, seveda ne tako samo preko nekih vedut, karkoli, ampak kaj se morda tlele Matej Metlikovič, lahko menim, se je navezoval na plesalca Pina Mlakarja. Potem in še drugi, da jih ne naštevam naprej, ali pa kiparka Branislava na reko Krko in vse. Torej, vsak je nekaj najdo in je del tega zelo papirna, platna. Nekateri udeleženci kolonije so se predhodno poznali med seboj, med tistimi, ki se niso, pa so se kmalu stkale pristne prijateljske vezi. Smo bili odlična ekipa, dobro se razumem. Mislim, da je vsako leto ko je ta teden, ko je te ustvarjalne energije, ko se pretakajo, praktično nismo do zdaj imeli nekih težav z bilo kom. Ne? Letos je bila pa sploh ena specifična, zelo merjena ekipa in mislim, da smo tudi v tem duhu ustvarjali in zato je tudi toliko del nastalo in to kvalitetnih del, ki danes prezentirajo to velikono prireditev. Odprtje razstave je sovpadalo z letošnjo poletno muzejsko nočjo, v kateri so bila od 18. ure do polnoči odprta vrata vseh muzejev po Sloveniji, tudi Dolenjskega muzeja. Pri nas smo nekako vse program posvetili ali pa pravzaprav povezali z drugo svetovno vojno, glede na to, da je leto 70-letnica baze 20, smo nekako vse skupaj skoncentrirali na to temo, tako da je v muzeju poteka še delavnica partizanskih kap z možnostjo tudi fotografiranja. Potem je bil ogled filma Trst je naš. Vodstvo postavljeni razstavi, ki je še edina v Sloveniji od druge svetovne vojne, takšna kot je bila postavljena. Dan so sklenili s predstavitvijo Kočevskega roga v besedi in sliki. Razstava novomeških likovnih dni pa ne bi zaživela v takšni podobi brez pomoči občine. Vidite, je razstava izjemna. Jaz se bi vse skupaj zahvalil in čestitov ob tako lepih izdelkih,
in pripričal sem, da se bojo še vračali v Novo mesto. Razstava bo v Jakčevem domu na ogled do 29. septembra.